Lepo pozdravljeni. Že vse od začetka tega leta lahko opazujemo, da so se pričeli ohlajati odnosi med premierjem Robertom Golobom in vidno članico vladajočega gibanja Svoboda Urško Klakočar Zupančič. Ker pa se predsednica državnega zbora tokrat ni strinjala s tem, da je treba razrešiti ministrico za kmetijstvo Ireno Šinko, jo je Golob sodeč po zanesljivih informacijah N1 ob robu burne razprave v poslanski skupini pozval k odstopu z mesta predsednice državnega zbora. Po poročanju medija so se poslanci strinjali, da soliranje ni najboljše, a večina naj bi vendarle podprla Klakočar Zupančičevo in izrazila prepričanje, da bi ta še naprej morala opravljati funkcijo predsednice državnega zbora. Podpredsednica stranke naj bi odločitev sporočila na današnji seji poslanske skupine, a po informacijah N1 ta naj ne bi izrazila namere k odstopu. Pred preiskovalno komisijo državnega zbora, ki preiskuje nedopustno politično vmešavanje v delo policije in drugih pristojnih državnih organov, je stopila nekdanja ministrica za notranje zadeve, danes pa svetovalka predsednice države Tatjana Bobnar. Ponovno je izpostavila, da je bila deležna političnih pritiskov strani predsednika vlade Roberta Goloba, ki so kasneje vodili do njenega odstopa. Zahtevajo jo ravnanja, ki so nedopustna in nesprejemljiva, saj se je po njenih besedah neposredno vmešaval v kadrovanje policije. Še celo več, nekdo bi moral po njegovo celo izgubiti službo. Bobnarjeva je poudarila, da na kaj takega ni mogla pristati, kar je škandal, ki bi moral privesti do politične odgovornosti premierja in odstopiti. Padli ministrici za javno upravo Sanji Ajanović-Hovnik se ni bilo treba prijaviti na zavodu za zaposlovanje. Čekala jo je namreč služba v varnem zavetju javne uprave. Ajanović-Hovnikova je že prevzela svojo staro službo, ki jo je zamrznjena čakala do konca mandata. Zdaj je zopet sekretarka na Agenciji za kmetijske trge in razvoj podeželja. Gre seveda za uradniški položaj približno 55 do 60 plačilni razred in ne za funkcijo, na primer, državnega sekretarja. Javna uprava je torej prestreljena z odsluženimi političnimi vojščaki leve politične opcije, ki so nato postali sekretarji na naštetih agencijah, zavodih ali kar znotraj ožje državne uprave, kjer so nato pričakali pokoj in bogato pokojnino. Kot kaže, neracionalni rabi davkoplačevalskega denarja v času Golobove vlade ni videti konca. Preiskovalno.si namreč razkriva, da je Ministrstvo za digitalno preobrazbo, ki ga vodi Emilija Stojmenova Duh, porabilo kar 6 milijonov evrov za nakup slabše zmogljivih računalnikov, pri čemer pa sploh ni jasno, komu bodo v uporabo sploh dani. Ministrstvo namreč trdi eno, ministrica pa drugo. Po poročanju portala preiskovalno.si je ministrstvo naročilo 13 tisoč cenovno ugodnih prenosnih računalnikov. Računalniški strokovnjaki so namreč pojasnili, da gre za računalnike, ki za resnejšo delo sploh niso primerni. Gre namreč za prenosnike slabšo kakovostjo grafične kartice, ki imajo starejše procesorje. Cena posameznega prenosnega računalnika pa je znašala manj kot 500 evrov. Zaradi zahtevne geološke sestave se preboj druge cevi avtocestnega predora Karavanke zamika. Pred letom ni je kazalo, da se bo izvajalec del, turško podjetje Cengiz, do meje z Avstrijo prebil letošnjo jesen, vendar trenutno do preboja manjka še okoli 700 metrov in kaže, da bo dosežen šele spomladi. Po preboju sledijo dokončanje vseh izkopnih del, dokončanje betonskih del, izvedba portalne stavbe pred vhodom v predor in montaža elektrostrojne opreme. Nova predorska cev bo za promet odprta po uspešni namestitvi vse elektrostrojne opreme predora, predvidoma jeseni leta 2025. Poglejmo še vreme. Nad zahodno in deloma srednjo Evropo je območje nizkega zračnega tlaka. Hladna fronta je dosegla Alpe in bo v noči na sredo prešla Slovenijo. Danes bo oblačno, padavine se bodo proti večeru od zahoda razširile na vso državo. Več pa v vremenski napovedi.
Danes bo pretežno oblačno, v zahodnih in deloma v srednjih krajih bodo občasno krajevne padavine, ki se bodo čez dan krepile in proti večeru postopno zajele vso Slovenijo, lahko tudi zagrmi. Krepil se bo jugozahodnik ob morju jugo. Najvišje dnevne temperature bodo od 16 do 23 stopinj. Po noči bo dež oslabel in marsikje tudi ponehal, najnižje jutranje temperature bodo od 9 do 13, na Primorskem do 16 stopinj. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno, nastajale bodo krajevne plohe, na Primorskem lahko tudi nevihte. Ponekod bo spet pihal jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 14 do 21 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, to bi bilo zaenkrat vse. Zaradi interesa naših gledalcev in vseh ljudi v tej državi bomo danes ob 14.55 predvajali posnetek zaslišanja Tatjane Bobnar in Boštjana Lindava pred preiskovalno komisijo, ki preučuje politične pritiske na policijo. Tako da bom z vami zopet v večernih novicah ob 19.30. Nasvidenje.